Dobro večer, lepo pozdravljeni. Kaj je že sreda? Meni se zdi, da to kar laufa. Kar nekam gre, pa že kaj, sredina marca, ne se hecat. Konc marca smo že kaka sredina, že ne folgam več. Ampak nič hudega, to pomeni, da se dogaja. In danes se bo definitivno dogajalo, ne vem, če ne bo prekratki 60 minut za današnjo oddajo. Imamo namreč 4 gosti pridejo. Ja, verjel ali ne. Zvita Feltna, potem Manca Špik, pa Isak Palma, pa še Jay Bolk pride. Tako da... Bo kar zanimivo, bo veliko dost, mislim, veliko informacij novih boste zvedali, dost novih videospotov, tako da jaz verjamem, da je zdaj res tist pravi čas, da se lepo malo sprostite, uživate od celodnevnega trpljenja in pojeste mogoče kakšne kokice in poslušate in gledate naše spote oziroma spote, ki jih bomo vrteli. In prvega, ki bomo zavrteli, je od Zvite Feltne, imenuje se Kraljica. Ona je kraljica, čista je resnica, da pomeni mi vse. Ona razreca se punca prve klase, le za njo gori srce. Za njo bi zvezde nabiral, za njo oblake preštel, za njo srce rezerviral, milijon objemov, dokler bom živel. Ko me objame, vsakič me zadane, problemi obletijo, v meni zagori. Ko me objame, vsakič me zadane, hormoni poletijo, telo mi ponori. Kraljica čista je resnica, da pomeni mi vse. Ona razreca se punca prve klase, le za njo gori srce. Ona je kraljica čista je resnica, da pomeni mi vse. Ona razreca se punca prve klase, le za njo gori srce. Nabiram. Za njo diši moj parfum. Za njo se ne kontroliram. Odklopi se glava, odklopi razum. Ko me objame, vsakič me zadane, problemi obletijo, v meni zagori. Ko me objame, vsakič me zadane, hormoni poletijo, telo mi ponori. Čista je resnica, da pomeni mi vse. Ona razreca se punca prve klase, le za njo gori srce. Ona je kraljica, čista je resnica, da pomeni mi vse. Ona razreca se punca prve klase, le za njo gori srce. Si kar predstavljam, da je bil prazen bazen, pa on lepo, tš, ha, Blaž, živjo. Pa Teo, čau, lepo pozdravljam. Živjo, čau. Bolje, da ne. Bolje, da ne, ne. Ker če ne, ne vem, če bi bili danes tukaj, vsaj ne celi. Kje ste to snemali? Portorožo, a ne? ja, portoroška plaža, to je ta nova, ki pride naslednje leto. Ja, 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 ja. Zdaj so naredili prvo prototip, smo jo mi testirali, so jo pa postavili v Grčiji za provo in potem... Ja, ja, štih proba Grčija, pa da vidimo. Ja, bo jo preselili. Dobre. Zvita Feltna, evo, nekaj časa se nismo videli, ampak ste bili v tem času kar zelo pridni, ne? Ker ja, koncertu en... Nožica pa, ja. Koncertov sploh,
Ja. Ne vem, kdaj smo bili na zadnje tle, se smo se pogovarjali. Tega nismo predstavili. Ampak tega sigurno ne, ja. Smo, torej je že verjetno več kot pol leto. Ja. Torej, ne, pol bo lih eno leto zdaj. No. Ja, tako da pridemo, evo, enkrat na leto smo sigurno prves. To. Ja, to je bil komad Kraljica, ki smo ga posneli v Grčiji, torej, ne v Portorožu. In je taka res poletna skladba bila, se Floro prijela tudi na koncertih. In ne vem, nekako nas je kar poneslo. Ne. Super, tudi multinacionalna zasedba je bila, ne? Niste bili sami Slovenci, to glavna igralka Grkinja. Glavna igralka smo dobili na plaže, ja. Tako da. Imate take zanimive pristope, priješ do ne, okay. Ja, v bistvu minja. Je bilo tako, do you wanna be a star in Slovenija? We are like the biggest band in Slovenija. Ja, the biggest band in Slovenija. Ne, v bistvu je bilo tako, da je rekel naš producent, video producent Džomla, je rekel, do you wanna be a star in a Balkan music video? Balkan music video. Tako da je mislila, kaj bo zdaj tole? Ja, ja, ja. Vse je, ne. V bistvu pa je, ja. Da se ni dal zmoto. No, pa še Džomla, evo, še on iz Srbije, tako da multinacionalna. Ja, multinacionalka, res. Super. Drugače pa omenil si tudi koncerte, ki jih ni manjkal zdaj v tem letu, verjetno ste se krmar. Lani smo imeli ene 80 koncertov, ja. Tako da je bilo lani ful dobro in letos kaže, da jih bomo imeli še več. Tako da to je voda na naš mlin, mi na koncertih itak najbolj uživamo, zato tudi se ukvarjamo z glasbo, ker koncerti so tisto, kar nam daje najbolj zagon in energijo, da lahko tam naredimo res te pravo vzdušje, te pravi žur. Kako je pa glede vašega repertoarja? Kaj zdaj ste se čisto pop vrgli, ali še kaj harmonke, zabavne? Ne, harmonka ostaja. No. Harmonka ostaja, odigramo eno rundo. Tako, če imamo po 45 minut, odigramo eno rundo. Harmonike sigurno. No. Odvisno, ne? Odvisno od ljudi, od poslušalcev, ja. Ja. Kaj stoji pred teboj, ne? Ja. In potem se malo prilagaja. Moram pa reči, da imamo narejen en prav narodno zabavni komad, ki bo išel sicer konec leta. Smo rekli, da glede na to, da smo se zdaj tako vrgli v te pop vode, dajmo reči, bomo vseeno posvetili še enega prav za naše začetke. No. Ok, super. Pa boste pa tudi sem prišli, samo v eno drugo oddajo, ne? Ja. V četrtek, na oni strani, Studio 2. Tam Studio 2. Aha, ja. Tam čez, tam, tu čez 200 metrov. Ručnica. Ja. No. Ja, super. Fino, da delate tako od vaših začetkov pa do zdaj, da ste različni, da se ne omejujete nekak. Ne. Mi delamo tisto, kar imamo radi. Mi itak komad je treba začutiti. Če vidiš, da je komad to, da je to za tebe, da misliš, da, ne vem, da se najdeš v komadu, če zasedbi komad ne paše, potem je boljš, da ga ne narediš. Torej, če se nam ne dopade, smo zaključili že na začetku. Okay, v tele Kraljice, prav fajn se malo spomnati na morje, moram reči, da res sem gledal te kadre, sem mislil, sej bo malo. Še 4 mesece. Ja, sej bo. Ja, ba si že 1. maj, upam, da bo redo. Lunina Belina je naslednja. Ja. Dajte še malo tem, kaj povedati. Lunina Belina je torej išla, kot smo povedali, leto nazaj. Ja. In lep naslov je, všeč mi je naslov, Lunina Belina. Ja, ker izpade tako malo poetično. Ne? V bistvu ni naslov tako na prvo žogo, je treba prav malo pomisliti Lunina Belina. Ok, kaj je pa to zdaj? Lunina Belina je komad, ki ga imajo zelo, zelo radi otroci, zanimivo. Ne vem, ali je to zaradi naslova, ali je to zaradi teh reggaeton ritmov, ki so itak zdaj ratli že nekako univerzalni in so pašejo nekako povsod, ne. In moram se pohvaliti, da tudi zdaj pred kratkim je Lunina Belina dosegla 1 milijon ogledov na YouTubu, kar ni mači kašelj za slovensko skladbo. Tako da ja, super. Otroc praviš? Ne samo otroci, ajde. No. Ampak veliko otrok se prima. Boste šli po teh čukov. Ja, ko. Ja. Ne? Nikoli se ne vedo. Program za otroke. Ti bi prišel klovna. Cel album bote naredili za otroke. Ja, ne. Lunina Belina. Dajte, ne vem, ribiča Pepeta zraven. Ja. Da on malo s tisti. Ne, veš kaj, za naslednjič bi lahko tebe uporabili, ne? Pa mene od... Sam ne vem, v kaj bi te ošemili. Strašilo, a veš. On bi delil kokice lahko, ne? Kokice, na primer, evo, glavni bi bil. To bi pa res lahko. Jaz tudi... Čakaj, otrokom bi delil kokice, to malo čudno zveni, a veš. Me bojo klicali doktor Kokica, tako kot on ga, doktor Fik, Prešerna, ne se hecat, ne vem, kokic delil. Veš kaj, jaz delam tudi v osnovni šoli, ne? Vem, ja. Ker sem učitelj. Evo ga,
profesor, profesor učitelj. Profesor telovadbe, ja. Kaj, ne, no. Kako se reče? V bistvu po izobrazbi profesor športne vzgoje. Vzgoje. Ja, če ne pa učitelj. V osnovni šoli. Kako rečejo ti še tovariš, učitelj? Ne, ne, učitelj, gospod. Učitelj. Učitelj Blaž. O, ja. Lepo. Učitelj Blaž. A si tak strupen, zahtevn? Se trudim biti, ampak mi ne uspeva, ker itak mulci vsi poznajo vse te naše komade in pol me dojemajo malo drugačni luči. A, ok. Ja. To zgleda, on jih krega, on mu pa začne pojet nekomad. Ja. Ne. In pa se Blaž razneš, ne, pa začne malo ja, pač, solzne oči, pa reče, v bistvu dobro, što zapel. Ja. Dobro. Za kazen, mi imamo iste kazni kot nagrade, vedno se poje. Ne. Aha. Ja, ponovadi naše komade. Dobre, ne. Plus to, da mora 10 krogov narediti, ne? Ja, ja, to pa itak, ne. To je za začetek za ogrevanje. Mm, ok, lušno. Dobro, imamo še kar veliko na to temo za povem. Ne, ampak dajmo mi Lunino belino pogledati. Spot. Prevrtim cel film nazaj, ko se prikradeš iz navade. Čas je, da te najdem zdaj, tam dol ob morju, tam čas stoji. Kjer Lunina je belina, tam je vedno moj dom, zame ti si edina, a na te stavil ne bom. Generacija čaka, do jutra pije do dna, se čaša vina pretaka, da luna pade z neba. Kjer Lunina je belina, tam je vedno moj dom, zame ti si edina, a na te stavil ne bom. Generacija čaka, do jutra pije do dna, se čaša vina pretaka, da luna pade z neba. Zavila pod borovci se nasmej, dol ob morju, tam čas stoji. Kjer Lunina je belina, tam je vedno moj dom, zame ti si edina, a na te stavil ne bom. Generacija čaka, do jutra pije do dna, se čaša vina pretaka, da luna bade z neba. Stavil ne bom. Generacija čaka, do jutra pije do dna, se čaša vina pretaka, da luna bade z neba. Kjer Lunina je belina, tam je vedno moj dom, zame ti si edina, a na te stavil ne bom. Generacija čaka, do jutra pije do dna, se čaša vina pretaka, da luna bade z neba. Evo nas, kje je bilo pa to snemanj, kaj, podmornici ali ne zgleda? Dle spet ena zanimiva zgodba. Ko smo snemali ta spot, je naš bobnar zbolel. Uh-huh. In v bistvu še en dan pred snemanjem je bil še v bolnici. Producenti iz Beograda so prišli že gor v Slovenijo in so rekli, kaj bomo zdaj naredili. Ne? Še terminsko smo bili ful tako omejeni, ker ne vem,
v naslednjem mesecu dni enostavno se nismo mogli dobiti, da bi to naredili, je imel vsak nekaj. In potem smo rekli, nač, Matic, boš stisnil zobe, je prišel domov in smo snemali pol kar pri njemu doma. A ja, dobro. Super. Znajd se je treba. Znajd se je treba, ja. Evo. Pa se druga bi pa vlada, pač bobnar kot bobnar. Pa pokažete eno punco, ki je bobna tam recimo, ali pa kaj se. To je bila tudi ena opcija. Sej, v bistvu on bi mogel biti še tisti dan v bolnici. Ne? Mm-hmm. Ja. In je potem, ko smo mu jim povedali, ja, dobro se je tudi čutil, ne, ni šans. Ne? Mm-hmm. Bomo snemali pri meni doma. Mm-hmm. Džomla, naš video urednik, je rekel, da lahko bi naredili neko foro, da on umre v spodu. In bi ga snemali v bolnici, ne? Skrita ja, kamera. Pa je bilo pa v redu vse z njim, še ja, ja, vami, ali imate drugega bobnarja? Ne, zdaj je ponovno. Dobre. Ni mrtv, ne? Ja, no vse, ja. Evo, zdaj pa smo pri pesmi Zate, ki je vaša ta zadnja, aktualna zadeva. Teo, ki je več povedal. Kaj? Teo bo povedal več. Ja, okay. A si ti avtor? Ja, glasbe, ja. O, super. Tako da, ja. Kdaj je nastala tale Zate? Kaj si počel takrat? Padla je z neba. ne, jaz dosti časa preživim v studiju tu in... Pregravam kitaro in snemam ideje. In potem sem napisal nekaj, pokazal fantom, stvari mi je štimala in mi je bila všeč in smo šli v studio in posneli. To je to. Ja, Neštejo dela full muzike, ne? Ja. Samo on dela večinoma sam zase in dela, ne vem, full neke elektronske glasbe piše. Zanimivo. Ja. Vsega pa malo, ne? Kaj pač se počutiš, ne? Odvisno ja. Počutja pa. Ja. Jaz sem mu enkrat malo zatežil, ne? Sem mu rekel, Teo, mislim, dej, boš naredil tudi nekaj za svoj bend ali ne? Ne. Ja. Pa me vprašal, kjeri bend je? A s prevečih bendih, ali kaj? Ne, nimam več tega problema, ampak sem ga imel kdaj. Ja. In potem koncerti, dveh naenkrat. Ja, tudi podobne. To se zgodilo. Malo je bil sramežljiv. Malo je bil sramežljiv v začetku, ker po moje je imel tremo pred tem, kaj bomo mi rekli. Ne. Kašen odziv bo prinesel, bomo rekli, ne, to je mislim, slabo. Ne. Veš, če narediš kakšnemu slab komad, ga veš samo enkrat in je to to, ne. Ja. Zdaj bi se vino vsak dan. Ne. Ja. Smo bili navdušeni, no. Evo, ja. Tako da zdaj kar dela že naprej. Aha, okej. Okay. Ja. Ja, se zdaj bo pa počas, se je že kar začel. Filati pa. Ja, zdaj bo počas že cajt za kaj novega, ne. Ja. Se že dela, no. Ja. Kaj vas čaka zdaj v nadaljevanju koncerti? Ne vem, polno koncertov. Poleti ali pa? Zdaj, v bistvu mi sploh nismo imeli nega predaha letos, ker smo bili ful zasedeni z nekimi, bom rekel, privatnimi špili. Odigrali smo že ogromno maturantskih plesov letos širom Slovenije, tako da je rato zdaj ta trend, da če imaš zvito feltno na maturantskem plesu, si kao in. Ne? Okay. Ja. Tako da smo jih imamo za sabo že sigurno, ne vem, ne, sedem. Sedem, ja, in še dva pride. Še dva prideta. Tako da, ja, od zdaj nekako začetkom aprila pa se začenjajo tudi ti malo bolj javni špili, tudi že kakšen zunaj, kakšna veselica in potem tja do konca septembra. Na morje greste in z Grčjo? Ja. Gremo v Španijo. V Španijo to pravite. Ja, vse je super, če ste že bili v Grčji, zakaj bi dvakrat čočela v Španijo? Ja, smo bili tudi že dvakrat v Španiji. Okay. Ja. Mi zdaj že tradicionalno, v bistvu letos, tretje leto, gremo v Lloret de Mar. Za slovenske maturante igramo, tako da bo spet žurka, ko mi čakamo. Lušno. Ja. Ste vsi samski, a ne? Ne. Pa boste pa, ko prijete nazaj. Ja, če zdaj po treh letih nismo bili, ja, se res, ja. Ne veš, kaj je problem? Ne, si jaz mislil obratno, ker ne vete, kaj dela je vaše doma. Ja, to. To je dolg čas, vi skačete tam, pa ga pijete, pa uživate, pa špilate, pa se sončite, one so pa doma same. A mislijo, so same doma, figo. Ne bi bilo humano, ne, mi vseeno ratujemo tudi že mi malo letih, ne. Nismo več tako rosno mladi, kot zgledamo, ne. Gremo tudi proti 30 že počasi, ne? Ne. Ne, še, no. Ne, res? Počasi. Ne gledaš več kot 28, no? 27. Tako da ja, one 18-letnice so zdaj ratle že malo premlade, ne, po moje. Ja. To ste že zreli, fantje, ne? Nekako, ne. Dejmo miraš zate, da spet ne bomo zaplavali, tako kot smo na zadnje. Se spomniš, kaj bomo neke tangice smo imeli? Ja, na zadnje smo imeli take debate, ki niso ravno za na televizijo, ne? Ampak je bilo zanimivo. Ja.
Gledanost je verjetno narasla. Ja, lej, se to je važno. Da se ljudje zabavajo, je že tako malo poln kufer vsega. Zate, Zvita Feltna, jaz se vam zahvaljujem, Blaž, Teo, da ste prišla, da smo rekli kakšno in ko bo kaj novega, vabljena. Hvala tudi tebi, ker... Če pa rabite kakega lučkarja ali pa Tonca ali pa, ne za vem, Rodija, ramo, za Španijo, lej. Za Španijo pa res rabimo. Tudi pobril se mesto, če treba, zgledal tudi jaz 28. Se je sprostilo eno mesto ravno ta teden, ker naš tonski mojster ne more z nami. Je rekel 95%. Tako da zdaj imaš 14 dni cajta v vaši tle produkciji, odzadi, da te malo navadijo vrteti te knofe. Znam jaz vrteti knofe, ni problema. Gotovo, evo, podpisano. Kdaj gremo? 27, ne, ja. 27, da vem, da ne bo daje. 27. aprila štartamo in pridemo domov 3. maja. Ok, takrat to daje ne bo, voditelj je pač zbolel. Zaradi odsotnosti voditelja, boleznino v ansamblu, ne bo oddaje. Zvita Feltna, se vidimo v Lore de Maru. In pesem zate. Medtem, ko tole pesem pišem, luč gori pri tebi še, s tabo je. Po tebi srajca še diši mi, on pa je v bližini, vem. Greje te, a sta srečna skupaj. Ali prebolevaš le kot jaz? Ali v njemu iščeš moj obraz? Meni se še vsako noc zgodi, da manjkaš mi ti. Zate bi svet prehodil, zate bi ponovil napake, brez tebe je vse vino, voda. Zate bi hrup utišal, zate šel temi mižal, zate brez tebe zame ni izhoda. Pesem pišem, svoje solze brišem spet. S tabo je, patetika me znova zgrabi in kot ponavadi sam. Kradem dan, a sta srečna skupaj. Ali prebolevaš le kot jaz? Ali v njemu iščeš moj obraz? Meni se še vsako noc zgodi, da manjkaš mi ti. Zate bi svet prehodil, zate bi ponovil napake, brez tebe je vse vino, voda. Zate bi hrup utišal, zate šel temi mižal, zate brez tebe zame ni izhoda. Evo ga, tole so bili Zvita Feltna, mi gremo pa naprej. Vedno mi je v veselje, ko reče Manca Špik je z mano. Živjo, Manca. Čau. Pa Isak Palma. Zdravo. Tu, prav, prvič tukaj, ne, zdaj? Ja. Prvič na tukaj. Na te oddaji. Super. Moramo. Ja, nujno. Aj, Manca, jaz se držim. Ja, ja.
To v bistvu bi ga mogla krstiti, veš, bi mogla zvezati mu roke, pa bi mogla z usti. Ne, kopi bi ga. Ne, ne bova, no, kot ga brucam ali pa unima. Viš, ja, no, če prvič tu. Ne, ne, ne. Ne? Ne mora biti, ko ne sam. Kako si ti prijazna. A ne? Jo, čist preveč. Kako ste kaj? Ste v redu? Ne, na zadnje je sreda, vem, da manca, če se ostavimo pri tebi, da si že učila, da si imela danes poln dan. Da, sem bila zjutraj na okrog. Teča. Ja, cel dan na okrog. Zjutraj sta malo igrale, ustvarjale s postelino, pa sem jo v vrtec odpeljala. Sestanek ena, sestanek dva, učencev, milijon danes, tako da. Mm-hmm. Zdaj sem pa tukaj, evo, no, sem se usedla. No, zdaj si se usedla lepo v, ja. V Izi. Izak, ti tudi verjetno, ne? Ja, vsak krpesno. Dan nekaj, zdaj promoviramo novo pesem, mm-hmm. pa po celo Slovenijo smo na enem koncu, pa na drugi, vedno na poti v avto. Še dobro, da je Slovenija tako mehna, ne, da lahko še kukaj prideš. Hvala Bogu. Res fajn, res. Daj mi se povej, kaj si prvič tu, ne? Veš, da moram ga malo zdaj. Okay. Daj. Probam. Ja, dajmo. Koliko dolgo si že v Sloveniji? Se vem, da je butno sprašanje, ampak res, ne vem. Nikoli. Dobro, zdaj imam 3 leta v Sloveniji. 3 leta si že? 3 leta v Sloveniji. A si že preznal slovensk? Preden si sem prišel? Ne, nič. Bravo. Nič. Ja, od takrat, ko sem prišel, takoj sem šel na slovenčine tečaj, aha. pa sem se trudil. Ja. Do zdaj, no, pa celo, veliko pomoči sem imel zraven. Ja. No, pa ženo, ki ga skozi. Ja, normalno. A veš, mislim, če imaš ti zraven enega. Žena skozi prca. Žena, tača, babica, sosede, ja. Manca, vsi mi pomagajo. a ti tako pomagajo ali tisto? Izak, ne, reče se tako. Ne, prijasno mi rečijo, kako je. Ja. Ja, vračaš uslugo ti z, čakaj, španščino? Španščino, ja. Ne? Ja. Na recimo kako besedo pa ti njih naučiš špansko. Kaj je ko imajo želje, normalno, res. Z veseljem jaz učim malo španščino. Daj nekaj, ne vem, dajmo se pogovarjati v španščini. A če sam... znaš, bi bilo lepo. Igor, ne, tekoče. Tekoče, ja. Ke? Ne. To je kaj? To je pa italijansko. A kaj je špansko ne, tudi ali ni? Ke je kaj. Kaj, aha, okej. Okay. A vidiš? Znam eno besedo. Ne, ne vem. Jaz znam bajla. Točno, bajla. Bajla. Matador. Matador. Marinero. Luna. Dobro, to je špansko, pa slovensko luna. Španska, kaj? Ja, po špansko je luna, ja. Aha. Isto je. Zdaj, a veš, kaj greš nekam v eno drželo, ne? Kaj se najprej naučiš? Ko... Kletvic. Pa na zdravje, pa tako naprej. Jaz kletvic, pol na zdravje, ti smeš. Dej eno špansko kletvico, vse ne razumemo, lej, se tiska pa bo razumel. No. Dej eno, ja res, ne, Isak, lej, sorry, če ne, da bom spotel za vrto. Ne vem, ker vem, ja, da veliko razumem, ja, Slovenije znajo špansko, ne. Ne želim, ne, da mi poslušajo tako. Da tvoji sorodniki gledajo pa mislijo, da je zdaj pa preklinil. Ne, ampak mora povedati, da v Sloveniji... Ne, recimo, ko mi rečemo, veš, taka čist nedolžna, 300 kosmatih, ali pa ketanja. Ne boš ne čist dobesedno preveli. Ja. Mislim, da Španci nimajo tako... Nima tako softa, ne? Nima... Neposrečenih letvic. Dobro, lahko povem nekaj, ki sigurno še te poslušali. Ali pa zlomka, veš tako nekaj, tako, ko se udariš, pa rečeš. Dobro. Prosti, se pravi čujem. La puta madre. Aha, okej. Okay. To še pa jaz vem, naravno. To mislim, da vsi vemo. The best. Okej, okay, zdaj pa pustimo to. Okay. Gremo na spote. Zašli smo. Zdaj tukaj vedno zaidemo. Se v tem je bistvo, a veš. Ti spot bomo že predstavili, ampak malo moramo zaiti, da se potem smajemo. Ampak ni tako grozno, ne? Ampak prijasno grozno, ja. Ja. V mesi je. Ma ne, se to pri name komat, moja mama je strela. Kje v tem smislu? Imate dva spota vidva skupaj, no, oziroma dva singla. Ja, če se prav spomnim, oba, pa kaj smo še rekli, po tebi mi diši ljubezen. No, to je pa čist frišen. Ta je pa čist frišen, ja, ampak bomo še vse en prvo oba. No, a bomo zdaj leži? Ja, en ga bi. Oba bomo zdaj. No, dajmo oba pa. Dajmo oba, pa bomo pa malo pokomentirali, ne? Tako da. Okej, okay, cool. Dajmo pogledati spot. Kako naj znova začnem, če v meni še gori, kako navadim naj se, da te že leto ni. Ne znam in nočem tega, še vedno upam, da prideš morda še kdaj tja, kjer skupaj sva bila. Stiskam v pest dlani, kot si takrat jih ti.
morda pa skozi leta spet na istem se mestu objameva in pesem bo odpeta spet le za naju dva. Morda pa skozi leta meva, oba še upava, morda le sanjava. Oba verjameva, oba še upava, oba še ljubiva. Prebijam se skozi dan in mi nekako gre. Ako spet pade večer, še vedno stisne me. Premalo je vseh besed, ki bi ti opisale, da nočem sama živet, brez tebe mi ne gre. Stiskam v pest dlani, kot si takrat me ti. Morda pa skozi leta, spet na istem se mestu objame. Še upava, oba še ljubiva. Oba še upava, oba še ljubiva. Oba še ljubiva. Ja, taka lepa, romantična. A? Je takšna s vami dva, ne? Romantična. Romantična. Stane. Po celom telesu, kako rečejo, po celom telo, veš, rečejo ja, sami. Ja, pa ja. Mi dva pač, se mi zdi, da Isak oglasi tak paše v take pesmi, ker je zeman vokalist pa dober interpret. Moja Špura je pa tudi zadnja leta nekako se mi zdi zelo začrtana in fuj se dobro počutim v tej moji, bom rekla, odkar sem mamica, smo res najdeli eno super smer. V bistvu sem se prej res mnogo let iskala in sem zdaj zelo vesela, ker tudi ljudje vejo, kdo sem jaz, kaj v bistvu izvajam in tudi, kaj slišal mojo pesem, jih takoj prešine, da je to moja nova pesem. Skratka, imam prepoznaven zvok. Absolutno, Končno. Imaš ga zvok pač nisem in glas. In v bistvu vse, sej tudi, ne vem, na Melodijah mora in sonce smo točno vedeli. Tudi, če bi imel zaprl oči, ja. Evo, manjce špike. No, sej o tem govorim. In vsi komadi so bili zelo poslušljivi. A veš, no, sej o tem govorim. Da si ga zapomneš, ne? Tako, o tem super, govorim. Ja. Tako da, ja, pri novi skladbi sva pa spet rekla, nič. Pejmo spet v boj, naredimo še nekaj lepega, ker so nojo res dve leti sprašvali, kdaj boste posnela, kaj je. Pa še Isaka so celo sprašvali, ja, dobre dve leti, Isaka so celo sprašvali, če bova skupen album posnela. Isak, povej. Ja, noro je, malo smešeno, ja. Kako sta pa prišla v bistvu z sodelovanjo? Kako sta začela? Manca lahko povedo. Ja, seveda, okay. Z veseljem. V bistvu, največje krivce seveda na in producent Reja, ne? In pri prvem sodelovanju je bilo v bistvu tako, da je bilo pač, takrat sem ravno začela s temi dojeti pa tako. In ko je Rej predlagal Isaka, da bi pač naredili dojet, sem rekla izjemno, ful dobra prilika in dobra ideja. Namreč opazila sem ga na audiciji Slovenija ima talent, zelo me je očaral, navdušil in ko je Rej dal ta predlog, sem rekla,
nimam sploh pripomb. The best vem, da bo to za njega dober, kaj šele na začetku in tudi za me je res, da je mnogo let najši, ampak ogromno sem se od njega že tudi naučila, tako kot tudi od drugih kompanjonov, ki smo dojete snemali. Skratka, zelo lepo mi je sodelovati in nič pri drugem sklad, pri drugem komadu pa tudi smo rekli, nič, dajmo še enega posneti. Ljudje mogoče niso, so si želeli, niso mogoče pričakovali, tako da so bili, ker sem rekla, jaz spet zisekam dojeti. A res? Kako dober? Ja, v bistvu, super. Ja, in, en ni noben, en ni noben in zdaj je treba. Ja. Čeprav pa se veš, trije so pa že srečni trije, ne, tako da kar naj se zgodba nadaljuje. Se oba sta lušna komada, se nekako jame, ta je neka kemija, se da čutiti, se sliš, se vidi pol na spotu, tako da jaz mislim, da je to kar fino. No. Ja, zelo pomembno se mi zdi tudi, da imajo najine pesmi oziroma tudi moje, kakor se smo v istem projektu, ne. Dobra besedila, da so spevne melodije, da ne težijo, da se ljudje lahko zavrtijo, sprostijo, pa da ni to glih, da gremo na pir, pa ne, ja, ne boš ja, ti meni, ja. Pa brez, pač da nočem nadžaliti. Ampak tako, govorim pač, kako jaz gledam na te stvari in mislim, da sem zdaj res toliko zrela in kot oseba, kot mama, kot izvajalka, na vse zadnje tudi kot ženska, da vem, kaj želim peti in česa več ne želim opevati v svojih komadih, a ne. In res imamo srečo, da imamo super tekstopisca, Roka Lunačka, izjemen poet, super človek, zelo globoka oseba in ne vem, vse, kar napiše, se mi zdi tako fajn in meni je res vedno zadane, no, tako da teksti so zelo pomembna. Absolutno. Zelo pomembna zadeva pri skladbah. Ne? Se strinjam. Ja. Pa si omenila, da si mamica. Isak, ti pa boš, ne mamica, ampak kati. Ja, ne bom mamica, bom papi. Papi. No, včasih bo tudi mamica, ker bo malo pomagal Patrici, da ušla ona mogoče za pa urca na kavo, boš pa prevzel od mamice. Koliko, dva meseca, kaj smo se prej pogovarjali? Da... Ja, to bo, komaljo zdaj, bo poletju. Ja, bo poletju, kar hitro bo. Pričakujeva prvega, kaj se reči, prvega, tako ja, ne? Ja, prvega. In, komaj čakam, komaj čakam, pa, ja, mislim, da zdaj, ful lep korak za mene, pa sem pričakoval še par let nazaj, zdaj imam 28, pa sem mislil, kako bi bilo, ne? Če zdaj imam, če imam družino, kako zanimivo je gledati nekoga, ki je podoben kot ti, da ima, ne vem, da je podoben, ne? Da je del od tebe. In, ja, zdaj je čas, tisti čas. Ja, ja, je pravi čas, a? Komaj čakam. Super. A že veš, bo fantek, punčka? To pa ni zdata. To, a ne zdata to? To pa vemo samo nas. Ja. Koliko bo pa ime? Važno, ne, da ne bo Bog zdrav. Ne, kako te bo pa klical? Papi? Aha, papi, jaz sem želel, da papi. Bi bilo papi. Lepo. Nekaj, da puš, ker mama, mamica se reči mami tukaj. Mami, dobro. Papa ne, ker papa je druga, ne? Ampak mami, papi je po špansku, pa tudi mislim, da bo pasalo tukaj. Ja, papi je, ja, se razume, da je. Evo, super. Isak, papi. Isak, papi, papi Isak. Papi Isak, tako bom papi čulo, a ne nek papi čulo. Ja, papi čulo. lušno, lušno. Ej, moram ti reči, da si imel pa kar jajca, ne, da si šel takrat na Slovenija ima talent. Si rekel, grem. In si tam odpel in ja, očaral. Še posebej ženski del Slovenije, ne, se mi zdi, da takrat, ko je nekaj pet, je bilo kar tišina po Sloveniji. Vse so bile, kar malo se je slišal. Voda, takrat je bilo, ne, te je kar porinal. Ja, takrat, hvala Bogu, da sem šel, ker skoraj ne bi šel takrat na Sloveniji. A malo manjkala, kaj? Nisi sem bil prezelen za... Ne, sem imel, ko sem šel na casting, sem imel 4 mesece v Sloveniji. Je sploh sem se komuniciral, ampak takrat, ko sem bil na oddaji, takrat sem imel 8 mesecev, da je bilo malo boljše. Dobro, sem šel, pa vse je bilo, ko je bilo, ne? Ko mora biti. Ko mora biti, ja. Mislim, jaz vedno povem, da lepo so mi sprejeli vsi. To vse, kar zdaj naredim, pa pojem, da grem tukaj, tam, po celo Slovenijo, to je zaradi Slovenci, ki so mi sprejeli, jer drugače, oni samo odprejo vrate, ne? Oni imajo ključ,
Ne? Ja, ja, ja. Za nas, pevci. Po mojem, si imel ti ključ, pa si odklenil vrata do njihovega srca. Ne? Da, jaz sem tudi poetičen. Mora biti kombinacija. Ne, ne res, se spomnim takrat. Ja, no, naslednji test to pisati. Ja, ne, evo. Sam kaj povete, kaj rabta, sam pet besed si vam spomnim. Ne, res, lepo je bilo, no, sem rekel, lega mladeniča, evo, koliko si je upal. Jaz sem bila toliko začarana, ker sem njega videla. In zanimivo je bilo to, da v bistvu, ko sem ga potem spoznala šele na snemanju spota, ko sva že namreč posnela komad, vsak ločeno v studiju in na snemanju spota sva se pol spoznala. In res, je točen tak, ki je bil tam preprost, topla oseba, izjemen performer, top vokalist, inteligenten zelo, zabaven. Lej. Inteligentni, ja. 2+2=4. No, vidiš. No. Super, super. Lepo, jaz upam, no, da bomo še kaj dočakali od vaju, ker se mi zdi, da ste se res super vklopila noter. Prvi dokaz je bil pesem Oba, zdaj drugi dokaz po tebi mi diši ljubezen, definitivno. Bomo se ga zdaj pogledali, pa malo pokomentiramo, super, rečemo. Super, super. Ajde, dajmo pogledati tole, nov spot, aktualni spot. Včasih, ko nebo je prave barve, vedno, ko je ravno prav toplo, v posteli me spomni bela kava na vse tisto, kar med nama je bilo. Včasih, ko je jutro še meglino, vedno, ko še raje spala bi, manjka mi dotik tvoj, da zbudi me, da zbudi vse, kar v nama še živi. Po tebi mi diši poletje, po tebi mi diši ljubezen, po tebi še diši življenje, ljubezen se ne stara mi pa ne. Po tebi mi diši poletje, po tebi mi diši ljubezen, potrka dežna okna, vedno, ko da kaplje nosijo tvoje in se najne dotike, in se tisto, kar med nama je bilo. Po tebi mi diši poletje, po tebi mi diši ljubezen, po tebi še diši življenje, stara mi dva ne. Evo, tole je to. Tale bi pa zihar bil popularen na porokah. Eh? Oziroma, ne vem, je že, ali... Kaj si tako lepo... O ja, ljubezen se ne stara mi dva le. Lep vers, ja, ne? Je, ja, ja. A ni čudovitno. Je. In če je tista prava ljubezen, kar nekak gvera, traja, ljudje se pa staramo, ne? Tlele pa not pa obstajajo ene stvari, tako da. Res lepo besedilo, no?
Рок наредо не ми рече. Ja? Ja, seveda. Moram enkrat povabiti, ker čist vsak mi reče. Zvita Felt na tudi, recimo. Tudi, ja. Za njih evo, tudi. Ja. Tako da povab ga, je top ja. Človek in super. Poet. Dobro, v njem bomo kdaj drugič. Kje ste to snemali? Tak lep dvorec je bil. Kje ste bili to? Grad Štatenberg. Ja. A, Štatenberg. Ja. Ok, ok. A, kaj, mraz je bilo ko. Neki, ja, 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 to, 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 kaj? Koliko je bilo mraz? Je bilo ful mraz. A to ste zdaj snemali? Pred kratkim, ki je bilo še... Kdaj kaj? Smo snemali? Januarja, ne? Smo snemali... Januarja, ja. Januarja, februarja. Tako. Na tisti edini dan, ki je bil najbolj mrz. Ker ja, je bilo ful mraz. Je bil pomladen, ampak ko, točno tisti dan pa... Takrat, ko odpreš kladilnik, tako je bilo. Ja, ja, ja. Res noro mraz. Ja. Malo so njega... Ne. Malo so njega. Ne. Ni bilo. Ja, prvi dan je bilo malo so njega sunaj. Aha, no. Skratka, to seveda ni ogrevan grad, ne? Ja. Jaz v zelo tanki ja, oblekci. To šo to. Ne? Ja. Toliko tem, ne? Ampak si bila v redu? Ja, nismo zboleli. No, vidiš, malo čajčka, ne, pa dobra volja, čajček, pa je, ima kakšen rumček not, ja, pa je. Ja, zmaga. Se, Isak, teb tudi verjetno ni najboljš bilo, ne, takole, mraz pa to. Ne, imaš reč poletje, ti si bolj tak poletni tipa. Dobro, nisi? Jaz moram bolj, da uživam vsak letni čas. Ja. Poletje uživam najbolj, ampak zima tudi. E, ja, že znaš smučat? Ne, to ne bom nikoli. Nikoli ne reči nikoli, sem tudi rekel. Niti ne me povabite, ker ne bo. Sem še probal sankat, pa ja. Dva, tri krat sem probal pa katastrofe. Zdaj, ko se bo Tamala ali pa te malo učil smučati, lage je zraven. Ali pa sanka, to pa itak od maca rekli. Mislim, da je prepozno za me. Zdaj imam, skoraj ne vem, ne bo boja. Govoredi, ja, poletje obožujem. Ko me čakam, ampak zdaj moj poletje bo seseden. Ne bom šel nikamor, bom ostal vozičkanje. Doma. Točno, pa. Ja. Ja, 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 zdaj pa bo, ja. Plenice, samenjat. Nastopi? Kaj pa z nastopi? Kako ste? Manca, daj mi ti prvo poje. Izjemno dober, res. Ful se veselim poletja in na ogromno prireditvah bom naokrog. Veselice, razne noči, takšne in drugačne, bom rekla, prireditve. Tako da bom zelo vesela, če se bomo kaj videli, res. Zelo delovno poletje me čaka. Zelo sem vesela in ful se veselim. Super. Ja. In še Isak, razen ja, dobro. Otroka? Tudi, enako. Ja. Potem z Manco, zdaj tudi nastopava kar veliko, imava dva komada, da pojeva skupaj. Tudi tako je, tudi imam svoje nastope, včasih sam, včasih akustične z bendom, pa včasih z moji latino bendom. Tudi, torej v poletju si bomo sigurno srečali, z glasbo v živo, dober koncert imamo, pa veliko energije, pa vse lepo. Super, jaz komaj čakam, da jo vidim na kakšnem koncertu skupaj, da lepo odkole zapojeta. I, skupaj tudi. To se nova pa tako da, tukaj štan zmerili. Je, ne? Je. Manca Špik, Isak Palma, hvala, ker sta prišla danes, da smo malička se spoznali v bistvu Isak. Stavno, dobro, ne? Hvala za za prvič pa, pa upam, da se še vidimo. Ja, normalno, s veseljem pridem. Evo, krasno. Manco Špik bomo zdaj le slišali, kjer pomol poljubi morje. Isaka pa malička kasneje za konec še dve besedi, tako da ena taka lepa poletna. Čau, čau. Oh, adio. Super, dajmo pogledati. Se kdaj spomniš na večer, ko je rožmarin cvetel, ko si me s poljubom svojim celo v mladost odel. Tam si rekel, da nikoli tujec res ne boš nikdar, da boš ljubil me zavedno, tudi ko boš siv in star. Tam še vedno sem dekle, ljubi
še vedno sem dekle. Jedi sonce pod obzorje, vsakič na te spomnim se. Kjer bo moj poljubi morje, vsako leto spet in spet. Sva zaspala prvič skupaj, tam je kraj neba pripet. Kjer bo moj poljubi. Evo, in nismo še končali, še enega gosta imam, še enega primorca, kako že, Jay Bolk, živjo. Res je, lep pozdrav vsem skupaj. Evo, imamo danes bolj taka naveza, ne, ja, štajersko-primorska, ja, Zvita Feltna, pa ti. Res je. A veš, Jay Bolk, ne, moram ti reči, da najprej nisem vedel, a si to Jabolk? Jabolk, a veš, in potem nisem vedel, zato sem te pa vprašal, prej sem ga vprašal, kako zdaj izgovorim, ne, pravilno, da ne bom kaj zezno, ja, a veš, ki smisel, mogoče bi bil ti pač, ne, Jabolk, tak močen imaš pri zvok, Jabolk. Jabolk. Jay kaj, kaj si bil DJ full časa? Včasih sem bil DJ Bolk, zdaj pa nadaljujem kot nekaj popevsko kariero in nisem DJ in ne morem biti DJ, ne, in sem rekel, lej, bom dal D stran, pa bom pol naredil J iz tega. A, okej, v redu, drugače pa te poznamo iz Atomic Harmonic. Res je. Sem te videl, sem izdjel parkrat na odru. Res je. Bobnar sem bil 3 leta in bek vokalist, tako da smo preigrali nek dost plecev, no, po Sloveniji, na Hrvaškem celo, smo bili na dveh festivalih na temu, sem pozabil. No, ja, ja, pač nek festival je bil tam. Bili smo pa, moram povdariti, ki mi je bilo zelo všeč, v Kanadi, na turneji, ja, avgusta, lansko leto. Igrali smo za, v bistvu za Slovence pa za Hrvate, te priseljence, ki so takrat odšli. In moram reči, da je bilo fenomenalno, spravi Toronto in smo imeli okoli in okoli smo imeli te nastope in jaz sem tak tip, da jaz imam rad te ameriške stvari, pa tako, kaj jaz gledam te filme in jaz sem prišel tja, sem rekel, wow, kot da sem v filmu, ne, tako da sem res užival, ne, 20 dni na polno. In smo imeli tam par nastopov, tako da je bilo super. No. In pa sem prišel nazaj z Mustangom. In pa sem, ja, tako sem preletel. To bi bilo pa, ne? Uf, takoj. O, Jay, to bi bilo dober, tudi jaz bi tole. Ja. Ampak si pa ne morem predstavljati, ker si že ne, milijon ti vedel, da bo naslednja brizgalna brizga. In pa si mogel to zašpilati na bom, ne. Ja, ni enostavno. Verjamem, ja, ja. Kapo dol svaka čast, ne, ja, vsa čast tebi, res. Ja. A si še pri Atomikih, ali ste zdaj? V bistvu zdaj smo na neki pauzi, bi rekel, no, tako da ne moram nič reči. No. Ampak jaz se zdaj posvečam tem mojim projektom, tako da dajmo reči, da tizga ni, no. Ok, tako. Dajmo reči, da tega ni, to tako. Smo obkljukali zdaj. Zdaj mi pa malo o tvojemu projektu povej, projektu Jay Bolk. Ja, se pravi, jaz sem eno leto nazaj, sem napisal neko skladbo, imel sem neke ljubezenske težave in sem posvetil to skladbo takrat, se pravi, tej bivšemu dekletu, no. In komad sem tudi predvajal parem prijateljem in so rekli, to je dobro, dej ven, ne. In potem sem študiral čem, ne. Ja. In sem rekel, lej, bom. In zdaj po enem letu smo posneli spot, smo posneli musko, malo smo se sicer spremenili, ne, ker spravi pesem je avto, bi avto, geografska, tako, ja. Ampak neke kitice sem dal ven, ker so bile pač preveč. Intimne. Tako, ne, niso bile komercialno spremenljive. Ja, Marina, ljubim te, jočem vsak dan. Ne, tole, dajmo ven, to ne bom jaz zdaj. Ja. A tako, vidiš? Ja. Kaka inspiracija je nesrečna ljubezen lahko, ne? Ja. V bistvu, ja, se tudi... Zdaj, po dežju zmer posije sonce, jaz pravim. Točno to.
Ne, z vsake slabe stvari najdem nek dobro. Točno to, lej, če ne bi imel ti težav s to bivšo, ja, ne bi napisal tega komada, ne bi tukaj sedel, ne bi imel 35 tisoč sledilk na Instagramu, ali ne vem pač, koliko jih imaš. V bistvu se ti je na boljš obrnal, ne? Ja. Po moje zdaj ona gleda, ta bivša pa si misli, kaj sem ga zeznala, lej ga, koliko fajn zgleda, dečko. Jao. Jao. Zdaj pa rekel, vse sem z njo nazaj. Ne, ne, to pa ne. Aha, dobro, če ne bi pa zeznu. Ne, ne, ne. No, a veš, ne? Nikoli ne veš, koliko se obrne. Ja, moram povedati, da tudi scenarij ni na ključe videospota. Tudi gledalci, ko boste gledali, spravi, ni točno tako, kot spet je bilo, ampak scenarij je na ta način, tako da bojo gledalci in poslušalci dobili nek občutek, kaj se je zgodilo z mano pred enim letom. In tako da ja, no. In zdaj grem na polno v bistvu s tem projektom kot pevc, ker mi je to bolj zanimivo kot vse druge stvari, kar sem zdaj počel. Bolj adrenalinsko je. Verjamem, ja. In pač izdelam stvari, ki so mi všeč in ki verjamem v njih. In, ja. Ok, lušno. Kje ste pa snemali spot? V Ljubljani, spravi. Imeli smo dva snemalna dneva in to je bilo, en ni bil konc januarja, smo, v zoni smo, ja. Sem bil samo neki jakenci. Ja, ja, se sem gledal. To je zelo tako, mi smo posneli kadar, jaz sem tekel do Šanka, ki so prodajali on kuhančke. Ja, ja, ja. Tako da, ja, imeli smo dva snemalna dneva, pol drug dan, smo imeli pa v neki kavarni, ki smo tako malo polučkali, smo radili nek ambijent in je fenomenalno spadlo, pol so prišli tudi modeli iz World Top Model Slovenija. Ja, je bilo hudo, ne? Ja, tako da, dolgočasno. Dam, mislim, takrat nas je zeblo, pol ne bilo pa vroče. Ja. Pa vidiš samo spodnji majci ja, na koncu. Tako, ja. Pa kuhanček se no. Polivo tam, da se malo hladiš. Ja. Ja. O, lušno, dobro. Ja. To je torej tvoja prva. Singlca? Ja, res. O, in, ampak ne zadnja, ne, ko ne, si, da, da si se najde v tem in da ja. Boš puro naprej. To zdaj pa na hard. No. Ja. Ja. Zdaj ne vem, a je še prezgodaj za kakšne nastope ali kako imaš kaj s tem? Se že dogovarjam. Lahko povem, spravi, da bom tudi na Dolenjskem v mesecu maju, v eni izmed bolj znanih diskotek. Ne bom nič, dokler niso stvari črno na belem. Ja, okay, ja. Ampak se dogovarjamo tudi za po Ljubljani, po večjih klubih. Ker jaz sem že prej kot DJ imel dost nastopov in po vseh teh glavnih placih po Sloveniji. Lansko leto sem jih imel 60. Pa, oh, super. Vse nasploh sem jih imel pa 200, no. V bistvu takšnih in drugačnih, spravi, od bobnarskih do DJ-skih in tako. Tako da, kar se tiče nastopov, to ni panike in to vem. Ja, baš prednost že odprej poznaš. Ja, dobro, od DJ-ovstva do atomikov in tako dalje. Tako. Super, evo, torej te bomo še videli pa slišali. Ja, upam. Verjetno. Ja. Ja, nič, bomo pa zdaj pogledali video spot. Najlepša hvala, da si prišel, da si se oglasil, da smo rekla kakšno in ko bo kaj novega. Normalno, pridem takoj, hvam v Velenje. Absolutno, ej. Ja. Zofa čaka. Ja, še celo plec. Ja. Oh, še koga zram pripeljaš, ja. Pa vem. Špelco ali špelo, ali kaj ste že imeli. Bej, ne. Lepo se mej, uživi. Ja, hvala. Vi pa tudi, lepo se mejte. Zdaj le bomo videli še Jay Bolka, potem pa, ko že prej obljubljen Isak Palma, pa bomo zavrteli kar enega za drugim, ker oddaja se bo čez eno minuto že končala. Lepo se mejte, uživajte. Čau. To je bilo nek več, oba nisva hotela, ljubezni se odreč, ta prišli so tisti dnevi, ko začel me je bolet. Udarec na udarec, zadajala sva si, tako k bokseri, s pravimi pesmi. Še danes ne vem, zakaj je do tega moral prit, saj ljubil sem te tako, kaj Angelino Brad Pitt. A tako kot med njima, tudi med dama počel je, in zato so v men trenutku zdrobilo je srce. Zdaj košček po košček se stavljam vse dni, a manjka mi košček, katerga imaš ti. Boli me boli, ker razum mi govori, da na me si pozabla, da ljubezni več ni. Le kaj da naredim, srca nima več, pokrište mi rešilca, naj me odpele daleč preč. O, ne, ne, vsak dan bolj pogrešam te. Na večerjo te povabo in po licu te pobožal le. O, ne, ne, o, ne, ne, sedla si se mi v srce. Na Maldive te bom pelu, sem te prosil, ne zapuščaj me. Ne zapuščaj me.
oba to dobro veva, zavedava se zdaj, da povej, a čuteš še do mene kej, sam resnico mi povej. Ne mi reč, da za ston sem se trudil, ker veš, da jaz vse sem ti ponudil, brez tebe tukaj bom obupu, ker jaz sem s tabo vse zastrudil. Boli me boli, ker razum mi govori, da nam je si pozabla, da ljubezni večni, le kaj da naredim, srca nima več, pokličte mi rešilca, naj mi odpele daleč preč. Na večer ob te povabo in po licu te tu božal le. O ne, ne, o ne, ne, sedla si se mi v srce. Na Maldive te bom pelu sem te prosim, ne zapuščaj me, ne zapuščaj me. Razum mi govori, da nam je si pozabla, da ljubezni večni, le kaj da naredim, srca nima več, pokličte mi rešilca, naj mi odpele daleč preč. O ne, ne, vsak dan bolj pogrešam te, na večer ob te povabo in po licu te pobožal le. O ne, ne, sedla si se mi v srce, na Maldive te bom pelu, sem te prosim, ne zapuščaj me, ne zapuščaj. Vuelzo a sama, ta cosa do verdad, no ya me enteo, gran y otro no cité. Si en tu corac, spomni nam la dos me, o te vine calle caro, está bien me apogití serte. Spiem celo te, que te vino si me. Le debe ser distado, vos las va o va piana o Julieña. Te lo pa broche y evo se agrepeneña. Le debes ser distado, vos la se oba, una y un voto piva. Te amo dagnemte y si do dagnemte, que el verme si oba se liva. Le dva u trincas va, na nebu te gelia. Valovic pet polet en leza na yo shumi. Močno uzemi me, kon menik dar nisi še. Viva cora que lo viva o bla que deriva poliube. Nasame u tebi si zgubim. Indro viva cora que lo viva o bla que deriva o bliube. Indan je naše u namaz nova večer. Que me puedo enloquecer. Si hoy te vuelvo a ver, aléjame tu piel. No hay más tiempo, tú ya sabes qué hacer. Le debe ser distado, vos das va oba, piana o Julieña. Te lo pa broche viejo se agrepeneña. Le debes ser distado, vos la se oba, una y un voto piva. Te amo dagnemte y si do dagnemte, que el bendecido va a geniva. Le dva utrin.